Tako, dajmo kar nadaljevati. Torej, ko imate to zainterpretirati, če dobite to besedilo, ne, dosti težko, si zapomnite, vsaj tele prvine, ki so zdaj na zaslonu, štejejo za interpretacijo. Glavne so seveda ekspresionistične. To pomeni, da vse to, kar že poznate iz Kosovela, lahko uporabite na tem nivoju. Ne? Torej, neka groza, neka tesnoba, vse je nekam temačno in strašljivo, posod se uporablja ta pridevnik strašen. Ne? Noč je strašna, noč leže kot perut strašnega netopirja, smo rekli, strašnega pomračnika. Ne, vse je nekam vzvišeno, čeprav imate lepo primorsko pokrajino, ne, je vzdušje tesnobno. Ogromno nasproti, ogromno nekega strahu, to je ekspresionizem pri predju. Baročne, lahko jih povežete z ekspresionističnimi, ampak zdaj, če jih interpretirate to svoj vidik, so to zapletene povedi, kupi teh zamolkov, pretrganih povedi, vzkliki, ne, nekaj, da deluje kot biblijsko, realistične. Na začetku pa, deloma na koncu, pa daj mes, je to čist natančen, realističen prikaz prostora pa časa. Torej, stvar se dogaja na začetku 18. stoletja na Severnem Primorskem, opisane so natančne vasi, opisana je pot, reka, vse to štima, ne, vse to je tako, kot bi moralo biti. Pa tudi to, kako so kmetje živeli na začetku 18. stoletja. Ne. Deloma je to, je to čisto realen prikaz kmetov. Ne. Upirali so se, bili so revni in te liki so stvarni. Svetopisemske, to je ena interpretacija, ki je verska, dejansko je to del križevega pota. Ne vsak 14 postaj, ampak prvih 12. Ne, kako pade, kako trpi, kako je ena žena da piti, vmes so stranski motivi te zgodbe. To, da se Marija prikaže, najbolj verski motiv, pa Tinine molitve. Ne, tukaj smo prebrali vsaj dve. Modernističen, sem že prej povedal, to je nekaj, česar ne bi v 19. stoletju mogli brati. Notranji monolog, to v zavesti. Ne, smo v njeni glavi. Dojemamo svet, kot ga Tina vidi. Ne, v skoraj celotni noveli. Vmes je par odlomkov, kjer Tina ni prisotna, ne, kjer je ta skupina, kjer je njen oče, torej stari matko, ki je vedno pijan, ampak večinoma slišimo in beremo njene misli. Ne. In pa ta simbol, to je pa cvetoča češnja. Ne. Ko ponavadi to razlagam dijakom, se vidi, da smo že v sodobnem globalističnem svetu, samo trenutek, da vidim, če bom to uspel dati. Lejte, mnogi od vas imate pred sabo japonsko češnjo, ko pomislimo na cvetočo češnjevo drevo. Vam bom takoj demonstriral, lejte, če jaz tole delim. Tole je stvar zadnjih desetletij, da imamo take češnje tudi pri nas. A ne? Ker kdaj rečejo, ja, kako morate reči češnja, belo cveti, jaz vem, da je to neka rozmata ali lila barva, kakorkoli se že ljubimo. Tina ni legla pod tako drevo, ker ponavljam, ta češnja je japonska, je torej, kako se reče, invazivna rastlina. A ne? Navadna češnja, a ne? Cveti seveda tako, belo, tole so češnji cvetovnik, a ne? In pod tako drevo je legla Tina, sam tok mimo grede povem, da ne bo nesporazumov, a ne? Bela barva ima pri preglju svoj pomen, ni taka bela barva, kot je v Kosovirovi ekstazi smrti, pregel jo ima to kot simbol neke čistosti pa nedolžnosti, a ne? Iz tega istega razloga so še danes neveste vsaj praviloma v beli barvi, ker ne bi bile nedolžne, čiste, brezmadežne do poroke. A
Ne. Danes je vprašanje, kako je to zares, ampak bela barva neveste simbolizira točno to, kar bela barva pri preglju. Čistost, nedolžnost. Ne. Ni ti na ta, da bi jo mi obsojali, stvar se je zgodila, je res, da ima tako imeno neživljeno nosečnost, ampak z vidika preglja je ona nedolžna, ne, ni kriva za to, kar se je zgodila, ne, da je mogla tako trpeče umreti. Torej, to so te motivi, nič se ni težko za zapomniti, ker dejansko vse že poznate. Ekspresionizem, barok, realizem, svetopismo, ne, modernizem in simbolizem. Ne. Take so torej stvari. Zdaj pa kar pogumno na Slavka Gruma. Ravno dosti časa imamo, da tole v miru naredimo. Upal sem, da bi lahko še Kafko, ampak Grum pa Kafka v eni uri sta kar malo prevelik zalogaj. Ker že Grum je veliko bolj šokantno besedilo, ker obravnava spolno zlorabo, dejansko posilstvo mladoletnice, ne, je en pomemben motiv. Kot prvo, Grum je dramsko besedilo. Ne, ne reč več tragedija, s tragedijami smo opravili v obdobju romantike, dejansko že kar meč kontrere, dejansko vse, kar imate dramskega po Shakespeareju, po Romeo in Juliji, ni več tragedija, ampak je že drama. Ne? Če se spomnite realizma, Ibsna, Nora, smo že vam rekli, to je drama, nekaj, kar je nadomestilo tragedijo. Ne? In pa najbolj pomembno, ne, slovensko dramsko besedilo Klapci, čeprav je noter smrt, čeprav se zgodi kaj strašnega, to ni tragedija. Ne, je drama. No, in tudi Grumovo besedilo je drama v dveh dejanjih, kar dost dolgo, če bi ga v celoti gledali kje na odru, mogoče bo kje kakšen posnetek, pa si boste lahko to do mature še pogledali, ampak obljubiti ne moram. Je pa to besedilo, ki ga kar precej uporabljajo in Grum je med pomembnejšimi slovenskimi dramatiki. Zdaj, Cankar je seveda najpomembnejši, njegovi Hlapci so pomembni, ogromno drami napisal, ne, in komediji. Cankar spravil dramatiko na evropski nivo, ker pred Cankarjem je bilo dejansko vse v 19. stoletju, tako kot da bi gledali Linharta. Mal hecne, situacijske, komične zadeve, nobenega presežka. Ne. Kajti najpomembnejša nagrada za dramsko besedilo v Sloveniji se imenuje Grumova nagrada in boste verjeli, podeljujejo v Kranju, v Prešernovem gledališču Kranj. Ne mešati z Borčnikom in srečanjem, tam je uprizoritev, tam je nagrada za uprizoritev. Ne? Tam tekmujejo gledališča, tukaj pa tekmujejo avtori teh izvirnih, sodobni avtori izvirnih besedil. No in ta nagrada se imenuje po Slavku Grumu. Je bilo pa to za takrat, za tisti čas, ki je nastalo, objavljeno je bilo 1930, ne, da bi se to mogli vi zapomniti, torej nekje ravno konec tega mini obdobja ekspresionizma, ki smo rekli, da traja od 1920 do 1930. Takrat je bilo to njegovo besedilo kar precej šokantno, ne, malo podobno kot Grumovi teksti, ker ni podobno nobenemu od prejšnjih dramskih del, ki smo jih imeli v slovenski literaturi. Razlogov je več. Kot prvo, Grum je študiral in je bil študiral za zdravnika, študiral medicino na Dunaju, ravno v času, ko so se takrat začele pojaviti ene nove smernice v psihiatriji, sploh ko se je sodobna psihiatrija pa psihoanaliza pojavljala. On je bil sred tistega dogajanja in je to vključil noto. Tega predtem ni bilo. Dokler se ni pojavil Sigmund Freud, ljudje niso vedeli, da če jih kaj teži pri srcu, da je to razlog, da si bi zgodila kakšna huda, traumatična zadeva v otroštvu, pa je njihova zavest to potlačila v podzavest. Niso vedeli, da odnosi, ki jih imamo v družini, v ranem otroštvu, vplivajo, kakšni smo zatem. Čeprav takih tem, tudi v slovenski klasični literaturi je ogromno. Ne? Pa če vi berete besedilo iz realizma, ne? Čeprav je to začetek 20. stoletja, recimo Tavčarevo Visoško kroniko, ne? Tistemu ubogmu Izidorju ni jasno, da je
z psihiatričnega stališča, da je dejanje njegovega očeta vplivalo. Da bi on mogel imeti samo eno terapijo, pa bi rešil to, da njega oče tako zaznamuje. Pa mogoče pri Vorancu podobno, pa pri kom drugem. No, tukaj imamo pa Gruma. Malo kasneje, samo par desetletij zatem, pogruntajo, da je vse v psihi. Ne? In pa tista delitev, ki jo vsi poznate iz psihologije, eni izmed vas vem, da imate na mesto, imate tudi modul psihiatrija, ne? Četrta BZ, če se ne motim, delitev naše duševnosti, veste, da je skoraj dve tretjini podzavesti, ne? Torej nezavednega, nekaj je ego, nekaj je še nek super ego, super jaz, taka te naredi samozavestnega, ki misliš, da si boljši od ostalih, ne? In tako naprej. Tudi sanje, ne? Veste, da jih je Sigmund Freud prvi znanstveno interpretiral, ne? In vse te komplekse, ki jih je imenoval kar po likih iz antične književnosti, skratka, fant, ki imajo Oidipov kompleks, to je kar dost pogosta pa lahko obvladljiva zadeva. Ne? Za punce, za deklice je pa pogruntal elektrin kompleks, ki je pa veliko bolj težja, pa diskutabilna stvar. No, precej nora, če me vprašate. Ampak pustimo te stvari. O tem se je zelo dobro torej ukvarjal Slavko Grum in to je vplivalo na njegovo pisanje, na njegovo dramo dogodek o mestu Gogi. Tukaj ni pa več niti malo realizma. Koliko smo pri Preglju videli, da je mogoče še sem pa tja kakšen element, ki ustreza realizmu, pri Grumu realizma ni več. Goga je izmišljeno mesto, se je predstavljal, kako bi izgledalo in osebe, ki so v njem, tudi niso nosilci realnih realnih človeških lastnosti, so nekakšne lutke, popačeni, groteskni viki in tle pride Sigmund Freud, spet psihoanaliza pomembno, vsak od teh glavnih likov pri Grumu ima eno psihično motnjo, eno neko psihično bolezen, kot so ga videli približno 100 let nazaj, ali pa raj 90 let nazaj, torej 1930. Danes, kaj normalno, kaj ni, je veliko bolj odprto, veliko bolj smo dovzetni za neke motnje. Niti nimamo več motena, ne, v stroki pedagoški je prepovedano reči, da ima nekdo motnje v razvoju. Danes so to posebnosti. Ne, skratka, človek ni moten, ima samo poseben razvoj psihični. Ne? Pa pač 3 leta zaostaje za drugimi, bo že nadoknadil. Vse tako telo, dejansko in psiha danes delujeta. Ne? In zahteva neke posebne potrebe. Ne? Se tudi nadarjeni učenci so dejansko, če se malo pogramo za izrazi, dejansko učenci s posebnimi potrebami pač potrebujejo več znanja, več motivacije, ker so geniji, ker so simbol dela. Ne, ne razmišljam, da so posebne potrebe samo to, da nekdo ima primankljaj na področju učenja. Tudi, če ste nadpovprečno inteligentni, imate posebne potrebe, ker se v običajnem razredu dolgočaste. Ne, ali pa vam toliko možgani delujejo, da se težko skoncentrirate. Ne, tako da te stvari danes vemo, da so precej odprte, da je ogromno izrazov, ko smo včasih imeli napačnih, no, za časa Gruma je bilo to, da je neka psihična motnja bolj konzervativno dojeto. Glavni lik, glavni motiv, ko se je v drami, sem rekel, je precej delikaten, to je zloraba v mladosti. Glavna junakinja je ime Hana in ona na začetku igre pride v svoje rodno mesto. Pride v to Gogo, čeprav večji del življenja, svojega odraslega življenja, ni živela v Gogi. Pride torej tja, kjer se je ta mladostna zloraba zgodila. Ne? Torej, to je neka predzgodba, analitični del te zgodbe. A ne? Vse, se, kar se je traumatično zgodilo, se je že zgodilo. Mi imamo zdaj odrasle like, ki morajo živeti s posledicami teh dejanj. Kaj se pa zgodi z traumatičnimi dogodki in kaj je Sigmund Freud dejansko prvi pogruntal, je to, da če se nekaj zelo, zelo strašnega zgodi, bo do možgani to hotel potlačiti,
pozabiti, kaj se zgodi, ne morete. Čeprav tudi kdaj v šokantnih trenutkih, če se zgodi kakšna, ne vem, prometna nesreča, pa boste videli, da se tistega delčka dogodka sploh ne spominjate. Ne? Ampak kar možgani ne more pozabiti, potlačijo v podzavest, ker s tem se rešijo. Ne? Če je nekaj prehudo, da bi človek se spominjal, gre v nek raven nezavednega. Ne? Torej, upozarja pa te psiha, da je nekaj prišlo, ali prek san, ali prek nekih čudnih fobičnih stanj, nekega živčnosti, tega, da se človek ne more skoncentrirati. Ne? In zdaj, kaj pa sodobna psihiatrija dela s posebnimi metodami, to, kar je potlačeno dol, privleče v človek mora to podživeti, razrešiti, kar se je zgodilo v preteklosti, kar je razlog, da sploh neka, da neka travme ostajajo, da neka nelagodje v človek občuti in potem, ko to človek podživi in popravi, kar je takrat mogoče narobe naredil, je pol to rešeno. Torej, psihiatrija dejansko dela na način, da našo zavest postavi na finto. To, kar nam je zavest potlačila na raven naše podzavesti, a ne, torej tiste id, nekaj temačnega, nekaj, kar itak dve tretjini naše zavesti obstaja, zaznamuje, to spravimo ven, podoživimo in s tem se stvar razreši. Ne. Pravo, no, če bi na tak način obstajali kakšni stari teksti, bi lahko, ne vem, Hamlet se na videz pogovoril z duhom svojega mrtvega očeta, vse razrešil, kaj je in bi bil aktiven. Ne? Pa Izidor bi skočil v tisto veročo selško ali poljansko soro in bi stvar bila končana, ne bi imel take zgodbe kot in svoška kronika, ne? Kot veste, glavni junak odpove ravno takrat, ko bi mogel kaj za popraviti kakšno stvar, ki jo je zakuhal njegov oče Polik. Hana je žrtev spolne zlorabe, to se ji pozna in pride v to mesto, da bi razčistila s tem. Ne? To je to glavni lik in glavna zadeva, glavni element, v katerem spoznamo to psihoanalizo. Ona bo točno sama naredila to, kar je Freud predlagal. Če je nekaj traumatičnega v otroštvu, to probaj se spomniti, zaigraj ponovno in boš razrešil stvari. Ne? Pa da ne mislite, da to velja samo za take res strašne zadeve, kot je spolna zloraba oziroma posilstvo. Ne? Predstavljate si, da izgubite katerega od staršev na nenavaden način. Torej, to najbrž pomeni taka hipna smrt, nesreča, tragična smrt. Ne? In ravno pred tem ste bili s tem od staršev, ki vam je umrl, v nekem sporu. Celo življenje se boste učitali, ne? Ja, umrl je, jaz pa nisem uspel povedati, da mi je žal, da vsec nisem jezen nanga, da sem svoje imela neke nesporazume, ampak da je treba, da bi bilo treba to spraviti, zakopati, torej narediti, zakopati bojno sekiro in se spet, kako bi rekel, normalno sporazumevati. Ne? Ljudje se učitajo, ne, da so izgubili svojce, ne da bi se prej z njimi spravili, torej naredili prijazne odnose, popravili odnose za nazaj. Ne? Tukaj pravim, ne? Cela psihiatrična, psihološka stroka deluje na tem. Če ti si izbereš nekoga, ponovadi je tukaj psihiater, kot nek simbolni nadomestek tega starša, ki si ga izgubil. In če se prepričaš, da se lahko z njim za hip pogovoriš, te stvari razrešaš, bo stvar v redu. Ne? Dejansko se morate ljudje samo znati objeti, reči, oprosti, žal mi je, nisem tako mislil in je stvar v redu. Ne? Na tem deluje, kot rečeno danes, psihiatrija. Ne? No in nekaj podobnega Hana uspe naredi. Da pa ne boste mislili, da je samo ona tak čuden lik, ki ima neko psihično hibo, si pogledamo najprej, kakšni so sploh
ostali liki, pa kakšna je ta, ta ekspresionistično vzdušje pri Grumu. Zdaj, najprej se sreča Kosovela, tega resno natančno, z ekstazo smrti, zelo apokaliptično, ne, krono krvi. Zdaj ste videli Preglja, Grum je pa po svoje spet drugačen. Ne? Torej, to je bil tale uvod, dajmo si kar pogledati naprej. Lejte, osebe so že take, da imajo vse čudna imena. Ne? Afra, Tarbula, Juta, Klef, Gapit, Prelih, Teobald, Klikot, Kaps, Kvirin in tako naprej. To niso imena, ki bi, bi jih ljudje navadno imeli. Ne? Tole imate, mečkan je Grum na metanje pred Pregljem, imate na strani 26, če si pogledate svoje gradiva. Samo dopišite, kaj je, tole, kar je v modri barvi, kaj je, kaj komu manjka. Ne? Sestri sta taki, da si v njih, ene si nihče, noben moški ni nikoli poželel, ne, je zafrustrirana, nihče ni imel rad in to je bilo v tistih časih, ko je Grum to pisal, taka psihična hiba. Ne. Danes mogoče to ni več tako. Druga je bila pa taka, veste, da je pa imela zaročenca, pa jo je popihal z drugo. In ona ne njej, ne njemu tega ne more oprostiti, čeprav je ta moški, ki jo je pustil že davno mrtv. Ne. Torej, to sta dve zafrustrirani starki. Pravim, ta, ki je imela zaročenca, se je pol ta poroka splavala po vodi, je dejansko še hujša od te, ki se je nihče ni zaželel. Ne? Juta ni pomembna, je stranski lik. Klef je pedofil in se lepo pogovarja s Prelihom, ki je posilil Hano v mladosti in dejansko tudi pedofil. Ne? 17-letnico je. No, zalezuje neko dekle v gozo, čist stranski lik. Lejte, imate umrlega naddavkarja, to je nekaj, kar je čisto nadrealistično. Zanimivo je, da se vsake tog časa po ulicah te goge, tega izmišljenega mesta, kjer kot vidite živijo malo nenavadni prebivalci, ne, sprehaja ta umrljena davkar, vsi ga opazujejo, noben kaj nos ne reče, pa se pa nekdo le v pogumi pa reče, ja, gospod nadavkar, kaj pa delate po konci, saj smo vas vendar pokopali en teden nazaj, ne? Ampak se noben ne sekira, da on gre vsak dan, tako kot Angleži, ob petih na sprehod. Ne? In drugi pa če rečejo, ja, mrtev je, ampak očitno ne bo opustil svojih vsakodnevnih sprehodov. Tako da mečkan je tudi heca, tudi v taki zelo temačni pa zelo groteskni igri, kot je dogodek v mestu Bog. Gapit je, si ga boste, vse včasih so si ga najbolj zapomnili, potem, da ima on doma lutko za spolne potrebe. Ne? Danes je to, ne vem, najbolj silikonasta, boste videli, kako jo Grum opiše napihljivo lutko, ne zato, da bi na njej vadil prvo pomoč, kot vi na Ančki vadite, da umetno dihanje in, ne vem, masažo srca, a ne? On to lutko ljubkuje. Ni nobena od men znanih uprizoritev šla na tem, da bi dejansko bilo kakšen seksualni akt v tem stvari. A ne? Mogoče danes to ni več nenavadnega, ne? Ljudje kupujejo take spolne pripomočke, spolne igračke, komu preden se poroči ali pa pač za kakšen okrogli rojstni dan. V 20 let nazaj je bilo stari glede tega malo hujša. Ne? Ljudje so te ljudi obsojali, so mi skoraj da nori. Lega, kaj je, ne, nima običajne ženske, ima doma lutko. Ne. No in res je ta Gapit tak, da jo oblači Boža, se z njo pogovarja, ne, menja, ne vem, nakit in podobne stvari. Ne. Skratka, ni to ravno v očeh družbe še danes najbolj običajno početje. Ne. Pa še paranojčan je, sliši glasove v glavi, s tem hudim pomislekom paste, on ne misli, da so to v glavi. On sliši glasove od drugod, pač mi ga razumemo, da on to, da ima prisluhe pri sebi. Ne? Če se boste kdaj hoteli narediti nore, ne? Mogoče je to bolj za fante, včasih so se nabora ljudje, mladi fantje, bodoči vojaki, rešili s tega, so se delali nore, enostavno morate znati odgovoriti na vprašanje. A ne? A kdaj slišite glasove in so ti glasovi v vaši glavi? Ne? Zdaj, če boste rekli ne, se boste označali, da ste trezni v stiku z realnostjo. Če rečete da, je že vprašanje,
kaj je. Ne? Zato, ker pravim, tisti, ki je nor, ne sliši glasov v glavi, ampak sliši glasove od drugod in on ne ve, da so to v glavi. Zato morate na vprašanje, a slišite glasove, ki so v vaši glavi, morate reči, ne vem. To je pa predvsej bolj kruto. To pa pomeni, da vi ne veste, kaj je res, kaj pa mogoče plot vaše domišljije, vaše psihe, vaše podzavesti. Ne? No, torej gapit, paranoičan, ta glas, halucinirani glas je dejansko stvar, ki je pri gapitu. Ampak vidite, da je tale halucinirani glas kar neka dramska oseba. Ne? To je zanimivo pri grumu. Ne? Torej, tale glas ni fizično oseba, ampak je to to, kar on sliši v glavi. Ne? Danes je to slišeni zvočniki, da pojasnim. Hana, čeprav glavna oseba, je šele na koncu, ne? Ker grejo te liki po trenutku, ko se pojavijo v drami. Ne? Spolno zlorabljena, želi se maščevati storilcu, bomo videli, ali to uspe ali ne. Prelih je ta, ki jo je posilil, a ne, to je takoj očitno, ona je prišla z njim obračunat. Teobald obseden z igranjem, čeprav ima grbo, ima neko fizično hibo. Tukaj sem vam pozabil prej narediti, pa bom zdaj lepo pravil. On je edini, ki ni samo psihično pohabljen, ampak tudi fizično. Ne? Edini s fizično, torej telesno hibo. Torej, da mu nekaj tudi na telesu manjka. Ostali so vsi fizično popolnoma zdravi, psihično pa ne v tako dobrem stanju. Ne? No, pa pol še klikot, taj bo pomagal, ko se bo ona maščevala temu posiljevalcu prelihu, zaljubljenje, ampak je preveč sremežil, da bi to pokazal. Skratka, tudi zanj ga bi poverjalo to introvertiranost. Ne? To je tudi stanje, ki bi se ga mogoče včasih dolotu popravil. Ne? Torej, vidite, to je druščina igre dogodek v mestu Gogi. Tega, takega nabora igralcev, takega nabora nekih likov, ki nekaj psihično manjka, ki niso najbolj pri zdravi pameti, do zdaj pa tudi po grumu še dolgo časa ni bilo v slovenski dramatiki. Tako da tako je to besedilo šlo, je bilo res predvsej čudaško. Ne? Veste, kar nekaj je, če imate gledališče, gledališče se dosti krat zapostavlja. To pomeni, a nekaj je to objavljeno, da bo kakšno gledališče to zaigralo, tudi v časih med obema vojnama. Se pravi, boste mogli imeti gor te napihljive lutke, posiljevalce, pedofile, ki špegajo za mladimi deklicami. Ne? In to se javno igra, ne? In to je premierno prizorjeno, pa pridejo kritiki, pa pridejo predstavniki oblasti, vsaj kakšnega kulturnega ministrstva, ne, ki smo jih imeli v starih časih, tako kot danes. Ne. In je to javni dogodek. Ne. Veste, zato je ta ekspresionizem pri grumu drugačen, kot pri preglju, pa pri posovelu drugačen, v tem smislu, da ima večji domet. Kajti, a ne, za posovela so za Mato Zloko se rekel, ah, to je pač en pesnik mal vidi neko apokalipso in vidi, kako kri kaplja z oblako. A ne, pa pregal, a ne, ja, en katoliški avtor, ki ima mal spolne, ki ima mal čudne zablode v tem, kako ne, mlade mamice dojijo duhovnike in kako mlade mamice rojevajo, pa jim kar device prije pomaga. Ne. To je samo, kako bi rekel, to je samo zapisana literatura, ko se pa to igra na odru, pa, ne, kar je grum postavil, je pa to širši družbeni event, ne, zadeva več ljudi. Ne. In pa preberte si, to imate tudi v gradivih na strani 26, preberte si, kakšna je scena, ne, kakšen je ta uvodni dodatek, uvodni opis grumove igre. Del mesta Goge, kjer so svojčasno morali nastati mestna vrata in vodi cesta na plano. Torej, scena je ravno taka, da ima ravno začetek mesta. Ne. Stare in obrabljene hiše, povsem pošel nagljen na cesto, skrat posežil v arhitekturi mečkano, porušeno, malo tako skrenenčeno, popačeno. Ne. Zelo malo ljudi mora biti po hišah, iz večine so že opustili življenje. V kaki sobi gotovo bi si obešenec ves zaprašen in orumljenev, predmeti so ga tekom časa docela sprejeli vnice. To je nekaj, kar je bilo v 19. stoletju
groza in strah in trepet, kaja, kar obešenca bomo imeli v kakšnem prostoru. To je Grumova vizija mesta Goge. In zanimivo je to, to truplo, ta obešenec je pozabljen. Predmeti ga sprejmejo mece. Razumete, to kot za danes, za kakšnega rečemo, da je, če je nekje stalno, da je kar del inventarja. Zelo kruta zadeva. Skratka, človek, ko umre, ni več nekdo, ki bi ga mogel častiti, pokopati, postane med predmeti kar sam nekaj tega. Torej, zato si morate razumeti njegove like kot nekakšne lutke. Obsežno mrtvo poslopje, kakor zapuščena graščina, no tukaj se bo večina stvari dogajalo, nasproti dve, tri hiše polne sob in usodnosti. In pa podarek, vsi se skrivajo, te liki so vsi s psihičnimi motnjami in se ne družijo, skrivajo se. Sami pred sabo pa pred drugimi, ker ko ima človek še psihično bolezen, se ne bo tega javno razglabljal. To ni, še danes ni to taka stvar, kot to, če imaš pač mečkan pritiska pa holesterola. V starih časih je bilo pa, so bili taki ljudje res precej obsojeni sami nase. Stanovalci teh sob ne hodijo mnogo na prosto, odhajajo samo še po neizbežnih poslih, potem pa se zopet hlasno zaklepajo med svoje stene, kakor prilepljeni so med ogledali stenskimi slikami omarami. V nekaterih sobah ni prednjih sten in je tako pogled vanje občinstvo popolnoma svoboda. No in zdaj opis nekih ključnih oseb, ravno tog časa še imamo. V oglu prvega nadstropja zapuščenega poslopja Hana, hčerka in molitega trgovca Vajde, ki se je baš vrnila iz tujine, torej pravkar vrnila iz tujine in je povzročila svojim prihodom v mesto nemira. Vsi rečejo, ja kaj pa ta počne, se je že odselila. V podstrešni sobi nasprotne hiše pisar Klipot, to je taki zaljubljen v Hano, pa je tega nupa povedati, ki vidi iz svojega okna naravnost v Hanino sobo, seveda je zaljubljen vanjo in igra na okno flaut. V stavbi poleg te prebivalci stlačeni v izbe druga vrh drugo. Gapit, nad njim starka, neka starka, ja, ki ni imenovana, v drugem najvišjem grbavec Teopat. Bodo opisani najbolj Gapit pa Teopat. Julio Gapit, oficial, to je vojaški čin, ki stanuje v pritlični izbi na likujoči kleti, je duševno bolan in sedi za mizo v družbi kavčukaste lutke. Torej danes bi rekel gumjasta, plastična. Kavčuk je, če se ne motim, materijal, iz katerega pridelujejo gumo. Ko sem to v par generacij nazaj še bral, vsi dijaki so celo uro umirali od smeha. Haha, ima spolno lutko za mizo. Ampak v zadnjih letih sem to v nič več šokantnega ni. Kot rečeno, globalizacija dela, spolni pripomočki so na prodaj, tudi še v katalogih iz nakupovanja na pošti bili. Veste, da so vse kot kaj drugega dela na Kitajskem. Danes to ni več tako šokantno, kot je bilo še nekaj časa nazaj. Starka zdi popolnoma negibna in je mogoče že umrla. Vidite, kako dober Grum pove, najbrž že noče, da bi vedeli, da je že umrla in se je pritajila, kakor da spiska. To je to, v Grumovem svetu nič ne vemo, kaj je, ali kdo mrtev, ali ni. Kdo se samo dela, da je mrtev. Ker vsi pa čakajo na dogodek, ki se dejansko ne zgodi. Grbavec Teobald venom rčite in deklamira drame, hoče biti dramski igralec, torej, njegov srednji gledališki igralec, najbrže, ker ima pokvarjen hrbet. To pa spet nova zadeva. Če si ti fizično pohabljen, so te eni poklici zaprti. Če si brez obeh nog, boš mogel igrati odbojke, razen mogoče sedeče odbojke. Če si slep, ne boš slikar in podobno. In če ima on, je fizično pohabljen, ne bo igral, ampak on se slepi s tem. To je pa ta, kot rečem, leži state of denial, torej stanje zatajevanja. On noče priznati, da ima problem, da ne bo nikoli igralec. In ena starka, ki mu pomaga, da tudi kar nekako bodrim, da kar pripričuje, ne, saj jaz sem videla nekaj na Dunaju, tudi nekoga, ki je imel grbo, pa ki je to igral in mi je zatrdil, da ni umetna grba, da je on dejansko tako.
dobro. Ne? Hiša, kjer stanuje v podstrešnici z ljubim pisarjem, ima v prvem nadstropju balkon, no in tukaj sta še zadnji dve pomembni osebi, sestri Tarbula in Afra, nekako čuvata, ne, da ne bi kdo pobegnil. Ne? Tako. Torej, to so liki in taka je scena. Nekdo, kdo je bil že to, Bavkotič, je kar naslikal, kako bi to na odru morali zgledati. Taka bi bila scena, vidite, da je na vrhu to gledališki zastor, ne? Torej, tak bi bil odr, če bi upoštevali Grumove želje, kako je treba imeti to uprizorjeno, ampak take postavitve, kolikor vem, ni, se ni nihče lotil, ker to je izjemno težko v praksi izvajati. Ne, kot vidite, tukaj bi bila Hana, tukaj je on špega na njo, tukaj sta te dve starki, a ne, ene, v ene sobe vidimo, v eni ne. V resnici, sploh v sodobnosti, dogodek v mestu Gogi igrajo na tak način, da so te preproge simbolizirajo sobe, v resnici je pa vse odprto. Ne? In tukaj bi bila Hana, ki edina lahko stopi v, ta mesto, v to mesto in na koncu, zdaj vam razkrijem še kako se konča, tudi odide. Vsi ostali so pa statični, ne? Vidite, nič se ne spreminja, zaprti so v svoje sobe, kot je psihični bolnik zaprt v te svoje travme. In če nima pomoči, jih ne bo razrešil, ne? Ker ljudje ne znamo razrešiti svojih nekih podzavednih stvari, nekaj, kar nam je zavest potlačila, kar nam je skrila, zaklenila v neko podzavest, če nimamo ustreznih metod. Ne? Večinoma sami tega ne razrešimo. Torej, da vam razkrijam, Hana razreši to svojo travmo mladostne spolne zlorabe. Ne? Boste videli, na kakšen način ona najprej hoče tega posiljevalca ubiti, to je ravno ne uspe, ampak na drugačen način se uspe tega razrešiti in zato ona na koncu, tako kot pride v mesto, tudi odide. In to je simbol tega, razrešila je svojo travmo. Ne? Ostali pa ostanejo ujeti v tem mestu, ker to mesto, smo že rekli, je simbol nekih psihičnih travm, ne? Neke zaprtosti vase. Tako za danes bomo kar zdaj končali, ker nam bo zdaj zmanjkalo časa, tako da nadaljujemo naslednji teden. Z enimi se še vidimo, a ne, pardon, 17. čez dva dni v petek, se spet vidimo ob 11. Z enimi se še vidimo ob tem testu, sicer pa bodite fajn, kolikor je v teh razmerah to možno in se dobro pripravljajte na pouk. Zdaj nas bo vrglo ven, tako